Vitalna 98-letna Mercedes Porcu je svojcem povzročila precej sivih las, ko se je pred dnevi kar sama odpravila iz Bil naravnost na rodno Sardinijo. Ma vaše tle doma je pa vseeno skrbelo, ko ste šla brez povedati. Ja, to? Ja. Jaz sem videla, nisem povedala nobjemu. Sem šla v Ronki, sem napravila še dokumenta prav. In potem sem imela datum za jet, sem šla eden sosed me peljo in sem šla doma v kamar in rodni kraj. In sosed je pa vedel, je sodeloval, vas je peljo. Ja, tam so spivel, eden sosede. In vsi tam so rekel, ma kaj je peljo, mora jet, ker po navačnem so bili tako da, v trgovino ali kje, ne. Jaz sem sam pobrala in sem šla in bilo lepo. Srečna sem bila, ker sem bila na moj rešnem domu. A zdaj, nisem povila na objemu, sem šla na avionu, v Ronka in so tak v Sardinju. In potem tam, mi se peljali, so prišli na letališče, ki vi ste Porco Mercedes, moj prijim. Ja sem rekla, stopite gore. Sem sedila, mi so peljali vone posud. Nisem hodila, neč. Ne bejste. Neč. In kaj so rekli vaši, ko so vas zagledali, ko ste prišla na Sardinju? To je... Nisem verovali. Iz Sardinije je v Bilje prišla zaradi moža Slovenca. Ki sem prišla dole. Kje ste spoznala moža? V Kaljari. A, je prišel on dol. Ne, on je prvojak. Ano, potem nisem vela, jaz nisem razumela slovensko. Ne, je mi bilo težko. Težko. Zadnja leta je v njej tlela želja še enkrat videti domače kraje. Kaj vas je vleklo tja, zakaj? Zato, ker sem mirna želela, ten, ki ima moj, ne, ljudi. Tata, mama, ljubim, tako reči, vsi te zakopane. In ta prvi ljubi, kako zdaj? Ste tam imeli enega fanta ali kaj preden ste prišli? Ne, jaz sem imela fanta, pravi, sem imela že pravi, sem bila v otroku, ne. Ano, tisti moj fant je rekel tako, ki sem rekel, Antonio, sem rekel, jutri grem proč. A on mire, zato, ki smo se imeli redi, eko, nam smije reči. Je bilo reda in splok. Sem rekel, Antonio, jutri grem proč. A on mire, Ja, beži, Rilko, ne. To je zadnjiče, kaj ima boš videla, ali je bilo res. Se nista več videla, pol videla. In potem počasi, zato, ker sem poznala ljudi, sem imeli redi, pa imel tudi zdaj radi, ne. In potem zadmiram pojela tu primorski pojel, sem pojela cirko. Pojete rada, kaj še rada delate? Igram harmoniko. Aha. In tisto. Ne. Klavir? A eno, ki imam to. A, tako. Da pokažem. Pa dejte. Hvala na mizu. Vam pomagam? Ovo se sta močna, Marija. Ne, ni tako težko. Evo. Eko. Evo, čak. Ki mora minjati, ne? Hvala lepa Dite za pogovor in za melodijo. Ha.